podobe znanja. Gradbeni material, ki ga na svetu porabimo največ, je brez dvoma beton. Več pravzaprav porabimo samo še vode. Vse prisotnost betona ima seveda temelje v njegovih specifičnih odlikah. Da gre za izredno praktičen material, ki omogoča marsikaj, so odkrili že v antiki. Rimljani pa so z njegovo pomočjo izvedli pravo arhitekturno revolucijo in iz betona gradili amfiteatre, akvedukte, ceste in mostove. V 2000 letih se je seveda v načinih, kako uporabljamo beton, marsikaj temeljito spremenilo. Predvsem pa to ni enoten, vedno enak material, ampak je tako rekoč vsakokrat nekoliko drugačen. Odvisno od specifične rabe, razmer, ki jim bo izpostavljen, vira surovin in še cele palete drugih dejavnikov, na katere ne bi običajno niti pomislili. Kaj vse je dejansko treba imeti pred očmi, ko gre za betone in njihovo rabo, bo v središču tokratne oddaje podobe znanja, ko je moja gostja, profesorica doktorica Violeta Bokan-Bosilko, strokovnjakinja za betone, malte in sorodne mešanice, še zlasti pa za betonske inženirske pregrade za odlagališča radioaktivnih odpadkov, pa tudi predsednica Združenja za beton Slovenije in dekanja Fakultete za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani. Profesorica Violeta Bokan-Bosilko, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav tudi vam in seveda poslušalcem oddaje. Preden se torej posvetiva kompleksni znanosti o betonih, vprašanje morda o našem širšem družbenem odnosu do betona. V splošnem bi kar lahko rekli, da beton ni na najboljšem glasu. Ko denimo rečemo, kako smo vse zabetonirali, imamo v mislih vse prisotno rabo tega materiala, ki lahko vse prekrije, povzroči ekološko škodo in neredko tudi estetsko škodo prostoru. Kakšen pa je vaš odnos do betona v našem okolju? Ja, zame je beton prvenstveno dostopen, relativno poceni konstrukcijski material. Tukaj moramo vedno izpostaviti, da gre za armiran beton in gre za rešitev, ki nam omogoča varne infrastrukturne objekte. Se pravi, nekako osredotočamo se na uporabo armiranega betona za mostove, predore, viadukte, hidroelektrarne, nuklearko. Se pravi, tam, kjer za zdaj ni druge rešitve, ker moramo zagotavljati varnost objektov in dolgo življenjsko dobo. Kako bi torej predstavili beton oziroma betone? Kaj so temeljni razlogi, da je ta material tako vse prisoten danes in kako različni med sabo so si pravzaprav dejansko betoni? Razlogi so v tem. Prvi razlog je, da gre za material, ki je vedno lokalno dostopen. Vsaka država ima cementarno, se pravi vezivo, ki je potrebno za izdelavo betona in kamnine, ki so vir zmesi kamnitih zrn, ki so na nek način polnilo v tem betonu in predstavljajo velik del, približno 70% prostornine betona. Zaradi zmesi teh zrn je tudi beton relativno poceni. Potem pa to vse stranski material, ki ga lahko uporabljamo v vodi, zunaj, pod zemljo, dejansko so uporabe zelo različne, tako da gre za vse stranski material, porabimo ga pa zelo veliko, kubični meter na prebivalca zemlje vsako leto. To je kar precej, ne? Veliko. Od česa vse pa je pravzaprav odvisno, kakšen beton se bo uporabilo za določen namen. Domnevam, da pač seveda raba, omenili ste že viadukte, mostove, nuklearko, skratka, v teh primerih je popolnoma jasno, da potrebujemo material, ki je resnično trden, ki bo zdržal tako rekoč maksimalne obremenitve. Ampak verjetno so tu še drugi dejavniki, v kakšni klimi nek objekt stoji, pa verjetno še kaj. Ja, v bistvu študente učimo danes, da prvotno projektiramo obstojnost betona. Se pravi, najprej pogledamo, kje bo konstrukcija stala, v katerem okolju, katerim agresivnim vplivom bo izpostavljena in na podlagi tega določimo sestavo betona. Se pravi, tak beton
ki mora biti odporen na vse te vplive v tistem okolju, v katerem bo konstrukcija. Posledično je največkrat tudi nosilnost tega betona, se pravi, da prenaša obremenitve dovolj visoka. Ne pa vedno, se pravi, če projektant predpiše višjo tlačno trdnost, potem uspemo, znamo seveda, to trdnost zvišati s tem, da znižamo količino vode oziroma razmerje med vodo in cementom v betonski mešanici. Tako da ta del mislim, da so tehnologije, ki so običajne danes. Ampak na to, kaj vse gre pravzaprav v mešanico betona, vplivajo celo takšni dejavniki, kot je oddaljenost gradbišča od betonarne. Ne? To je nekaj, na kar laik ne bi pomislil. Se pravi, ko veste, kje se bo nekaj gradilo, je najprej potrebno izračunati, kako daleč smo od betonarne ali kako. Najprej treba pogledati, kdaj gradimo, je to poletje ali po zimi, kakšne so temperature, ker vezanje cementa, se pravi vezanje cementa in vode je kemijska reakcija, temperatura jo pospeši, povišena temperatura, nižja pa je upočasni. Ne? Zato imamo kemijske dodatke, s katerimi kontroliramo, da lahko betonska mešanica ostane v svežem stanju do gradbišča. Problem zadnje čase so tudi zastoji, ne, na cestah, avtocestah, zdaj, če hruška obstoji v nekem takem zastoju, je lahko beton, ko pride na gradbišče, neustrezen. Zato vedno preden vgrajujemo beton, preverimo njegove lastnosti v svežem stanju in če nima ustreznih lastnosti, ga ne smemo vgraditi. Se pravi, je mnogo bolj zapleteno, kot bi si mislil in včasih je potrebno zelo veliko betona v zelo kratkem času. Ja, tudi. Za velike projekte, zdaj tukaj tehnologija gre zelo naprej, a ne? Ko imamo pa velike projekte in rabimo veliko betona, postavimo betonarno na gradbišče in takrat nimamo teh problemov s transportom. In to je tudi prihodnost, a ne? Tudi, če pogledamo Green Deal, rabo energije, rabo energentov, je to pri nas za gradbenike rešitev, da imamo betonarno na gradbišču. In v kakšnih primerih recimo se to pri nas zgodi, kateri projekti so dovolj obsežni, da dejansko terjajo takšno rešitev? Recimo v nuklearki je bila betonarna postavljena tudi za odlagališče nizko in srednje radioaktivnih odpadkov. Se predvideva, da bo postavljena oziroma mora biti še rezervna, ker ne sme biti napak. A ne? Tako da za večje objekte in posebne rešitve so betonarne na gradbiščih. In jaz mislim, da bo šel razvoj tudi v to smer, da bomo enostavno postavljali betonarne na gradbiščih v teh velikih infrastrukturnih projektov. Se pravi, ni tako težko postaviti betonarno ali pač? Ne, ni, ker imamo mobilne betonarne. Na tem področju je podobno kot drugje pri, ko imamo robote pa gradbene stroje, ki so zelo zmogljivi pa precej manjši, kot so bili nekoč, je tudi na tem področju tehnologija šla naprej. Ko ste prej omenjali profesorica Violeta Bukan-Bosilko, da pač je seveda potrebno vedeti, v kakšnem okolju bo objekt stal, bi me čisto mimo grede zanimalo, kaj pa so bolj torej betonu prijazna ali pa bolj zahtevna okolja po Sloveniji, glede na to, da vemo, da imamo zelo razgibano podnebno sliko v deželi? Ja, v bistvu recimo morsko okolje v območju plimovanja je agresivno okolje za armiran beton, tam, kjer je še jeklena armatura vključena. Potem pa viadukti, se pravi tam cestni viadukti, mostovi, ko solimo ceste zaradi varnosti prometa, to je zelo agresivno za armiran beton, še posebej, če imamo prednapet beton, se pravi, da imamo jeklene kable, ki jih prednapnemo. Potem čistilne naprave, seveda, ne gre za agresivne vode, za odpadne vode, se pravi, kjerkoli peljamo odpadno vodo, gre za agresivno okolje. Pa potem še kakšne posebne, ne vem, izpušni plini avtomobilov v predorih cestnih, no, so tudi agresivno okolje za betone. Kako zapleteno je torej določiti optimalni beton za določeno rabo? Po eni strani, ne, kot pravite, gre za material, ki je v osnovi iz dokaj preprostih materialov sestavljen, praktičen in zato relativno poceni. Po drugi strani pa je vse tole zahteva kar precej nekega znanja, vedenja točno, katere mešanice v kolikšni
količini tako. In tako naprej. V bistvu vemo, kateri cementi so primerni za katero okolje. Zdaj, primer lahko dam. Cement, ki vsebuje filtrske pepele, ker veste, da zelo malo cementov je pri nas čistih cementov. Uporabljamo mešane cemente, ker so že vključene sekundarne surovine, filtrski pepeli, ki jih recimo pri čiščenju dimnih plinov v toplarnah uporabljamo, žlindre in tako naprej. No, ampak, če uporabimo cement, ki ima veliko filtrskega pepela na viaduktih, ki jih solimo, je ta beton slabše obstojen, kot če uporabimo drugo vrsto cementa. Zelo obstojni so betoni na dolgi rok, ki imajo žlindrine cemente. Tukaj je klinkerja zelo malo. Tist, kar proizvaja cementarne, je klinker. Ne? Na koncu z mineralnimi dodatki, ki dodajamo, imamo mi cement, ampak žlindrin cement je bolj ali manj mleta granulirana plavžna žlindra. Ne? Tako da gradbeništvo je že dolgo vključuje sekundarne surovine v svoje proizvode. No, tak beton je zelo obstojen in tudi tak beton je recimo primarno se uporablja za odlagališče nizko in srednje radioaktivnih odpadkov. Je pa ta pomakljivost, da trdnost ni, bi rekli, trdnost narašča počasi. Tako da mi moramo malo v svojih glavah in tudi v standardih spremeniti pristop in ne preverjati tlačne trdnosti po 4 tednih, kar je standard, ampak recimo po 90 dneh, po pol leta, če obremenimo konstrukcijo pozneje, ni razloga, zakaj ne bi projektirali na, bi rekla, kasnejši čas in ne na 28 dni. S tem lahko prihranimo veliko materijala. Se pravi, beton postaja vse bolj obstojen s časom, saj nekaj časa ali kako. Se trši, no? Ja, predvsem, če imamo recimo žlindrine cemente, zdaj pri čistih portlandskih cementih klinkerskih, klinker ne, je ta proizvod cementarne. Ta del je prišel k nam v bistvu šele, ko smo postali del Evropske unije. V Jugoslaviji ni bilo čistih cementov, ves čas je ta ekonomski vidik prevladoval. Ne? Se pravi, smo imeli zelo veliko sekundarnih surovin že not v cementih. Takrat in imamo s tem dobre izkušnje. Ja, žlindrini cementi na dolgi rok pridobivajo trdnost in so zelo obstojni, tudi v različnih agresivnih okoljih. Še to, se pravzaprav to, kakšen konkretno material se bo uporabilo, res natančno določa samo pri velikih, zahtevnih, specifičnih projektih ali pravzaprav pri vsaki gradnji tudi manj zapletenih? Pri stavbah ne, pri stavbah naročite beton, tako rekoč vsak beton, ki ga naročite, bo v redu. A ne? Ker rabite določeno nosilno, še posebno, če gre za enodružinske hiše, tam ni večjih problemov. Pri osnovi potem je beton trden, ja. Kot vemo. Ok, trenutno je zagotovo tehnično najbolj zahteven projekt, ki poteka pri nas, izgradnja drugega tira železnice med Divačo in Koprom. V medijih so običajno v ospredju, predvsem zamude pri projektu, pa naraščajoči stroški. Kakšni pa so tehnološki izzivi tega projekta z vaše perspektive in kakšne so pravzaprav rešitve, ki bodo ali pa so že implementirane tu? Ja, jaz bi tukaj izpostavila, da se bi bilo prav, da se izpostavi tudi inženirski vidik in ta celostno reševanje problemov vsak dan, dejansko vsako uro, ker inženirji, ki imajo seveda ustrezno znanje, ne, tudi z področja tehnologije betona, najdejo rešitve, ki niso bile načrtovane. Zdaj, za drugi tir je recimo že tak primer pri gradnji predorov, ker je najnižja cena, so tudi ponudniki praviloma podjetja, ki ne dajo zelo drage opreme. Ne? Tako da oprema za brizgan beton bi rekla, bi lahko bila bolj učinkovita, pa je nimamo, ne? Zaradi pač najnižje cene. In v tem primeru so uvedli rešitev, da preverjajo operaterje teh strojev, a so sposobni ustrezno, kvalitetno vgraditi brizgan beton, ki je v bistvu primarna obloga, se pravi ta prvi podporni sistem, a ne, v predorih. In tisti, ki ne grejo čez ta test, ne morejo delati s tem strojem. Stroj pa na nek način že v bistvu robot, a ne, že pri gradnji
dejansko bi lahko uporabili tudi robote, če bi imeli, bi rekla, naprednejše stroje, a ne? Ampak že ta stroj, ki mora natančno dobiti ta profil pa debelino primarne obloge, je na nek način robot in se z njim upravlja nadaljavo. Tako da ta, bi rekla, digitalizacija, robotizacija in pa ustrezne tehnologije, ki jih rabimo, so izziv in mislim, da jih v Sloveniji zelo uspešno te izzive tudi rešujemo. Se pravi, da je recimo v primeru, torej omenili ste ponudbo najnižje cene, pravzaprav treba imeti pred očmi, kaj vse je v tej ponudbi pravzaprav ušteto, ne samo pač nekaj bomo zgradili do konca, ampak vsi vidiki, ki so tukaj pravzaprav vključeni pri sami gradnji. Ne? Tako prav na drugem tiru, a ne, imamo srečo, da so tehnologi tako dobri, da rešujejo, recimo mi imamo območje, kjer imamo potrese, tako da imamo potresno varno gradnjo, ker praviloma, če hočeš imeti lepe elemente, vitke, pomeni zelo veliko armature, jeklenih palic. V tak prerez se ne da zvibrirati betona, se pravi, ne moreš ga vgraditi in pol zgostiti z vibratorji, rabiš samo zgoščevalni beton in ta ni bil planiran. Se pravi, v bistvu pridejo naši. Celo v tem primeru je doktorantka, a ne, ki jo moram pohvaliti, ki dela res dobre rešitve in sprojektirajo, bi rekla, z enega na drug dan samo zgoščevalni beton, ki se samo vlije. To je nova tehnologija, ne rabimo ga vibrirati, vlije se v paž, popolno zapolni opaz, oblije armaturo in dobimo zelo lepo in tudi obstojno konstrukcijo. In v tem primeru je še primer, ko se recimo v prekladna konstrukcija v obliki črke U, ker vlak lahko, veste, da ko bo hitro šel, se iskri in bi lahko povzročal požare, se pravi, bo zaprt ta vlak v tak U profil, prekladno konstrukcijo, kjer so stene samo zgoščevalni betoni, plošča, ki se drži, pa je lahko ugradljiv beton. Se pravi, v svežem stanju različne lastnosti, v strjenem stanju morate imeti pa oba betona enake lastnosti. Tako da ti izzivi, jaz sem res vesela, se zelo dobro rešujejo v praksi. Se pravi, ko so pravzaprav izhodišnji pogoji nekoliko slabši, potem človeška inventivnost in znanje prideta še bolj v spredje. In čas, ne? Ker pri uporabi samozgoščevalnih betonov lahko hitreje gradimo. Ta tehnologija je bila pa razvita, se moram malo pohvaliti, na fakulteti približno 20 let nazaj za naše materiale, seveda. Patent v osnovi so Japonci razvili, ampak vsaka država ima lokalne materiale za betone in je treba vedno na lokalne materiale potem sestave, bi rekla, prilagoditi. Tukaj je ogromno še zanimivih tem, ki bi me zanimale. Ampak vendarle vaše specifično ekspertno področje, profesorica doktorica Violeta Bokan-Bosilkov, pa so inženirske pregrade iz betona za odlagališče radioaktivnih odpadkov. Tako seveda sodelujete aktivno tudi pri študijah izvedljivosti za načrtovano odlagališče nizko in srednje radioaktivnih odpadkov v Vrbini. Kaj je torej v tem primeru ključno? Kakšen mora biti beton, da ponudi ustrezno zaščito za potencijalno radiacijo? Zdaj v primeru nizko in srednje radioaktivnih odpadkov so itek v osnovi so v jeklenih sodih, a ne, in potem so še v vsebnikih ti sodi, ki so tudi kovinski in potem jih damo končno pakirno enoto, ki si jo lahko predstavljamo kot eno kopalnico iz armiranega betona, kjer bojo pač štirje ti cevasti vsebniki. In mi moramo preprečiti, da bi radionuklidi iz teh odpadkov prišli v okolje. Zdaj, projekt, moram reči, je zelo dobro zasnovan. Tudi logika je v rečenju, se pravi, mi bomo šli pod zemljo z silosom. Zdaj, če preprosto rečem, vse te inženirske pregrade ni tako pomembna nosilna, seveda je, ker je spet potres tisti, ki je tukaj prisoten lahko, ne, in moramo zagotoviti nosilnost, ampak v tem primeru ne smemo dopustiti razpok, ker dopuščamo in pri viaduktih in pri predorih te male razpoke, tam pa ne, ker mora biti te pregrade tesne.
ne smejo prepuščati vode, ker vode ne sme priti v odlagališče oziroma če bo prišla, mora priti čim pozneje. Radionuklidi praviloma potem potujejo najhitreje z vodo, ampak pri inženirskih pregradah je pa pomembna visoka bazičnost, da pH samega betona in pa visoka poroznost, ker če pogledate beton pod mikroskopom, vrstičnim elektronskim mikroskopom je izredno porozna struktura, veliko površin in radionuklidi se adsorbirajo na te površine. Se pravi, beton zelo, zelo upočasni potovanje radionuklidov. Mi moramo samo zagotoviti, da v 500 letih približno, a ne, ko bo pač ta radioaktivnost izvenela, ne smejo priti do biosfere. Se pravi, beton pravzaprav deluje kot potencijalna taka upojna snov okoli. Ja, ja, v bistvu radionuklide upočasni, zelo upočasni, tako da ne morejo tako hitro potovati. Mi sicer smo na varni strani in lahko modeliramo, da potuje skupaj z vodo, ne? Ampak dejansko pa z inženirskimi pregradami iz betona upočasnimo to pot. Istočasno pa vodi, to je naš primarni cilj, da so tesne te pregrade, preprečujemo vstop v odlagališče in dokler je odlagališče suho, radionuklidi ne bojo šli nikamor. Ne. Kakšna debelina pa, o kakšni debelini pa tu pravzaprav govorimo in v kolikšni meri je to pravzaprav sploh relevanten podatek glede na druge vidike, ki so pomembni? Ja, debeline so tukaj velike, tam do 2 metra, so te primarne sekundarne obloge, mislim, da med metrom in pol in 2 metra in imamo že masivne betone. Kar pomeni, da imamo, to sam pomeni, da zaradi hidratacije cementa se nam temperature dviguje, ker je eksoterna reakcija in tam moramo kontrolirati temperature, da ne pride do razpok. V bistvu je zelo koncentriran na pozornost, namenjen na vsem ukrepom, da preprečimo oblikovanje razpok in naredimo beton zelo, zelo tesen, neprepusten za vodo. In zdržati mora 500 let ali več. 500 let ali več, malo več še preverjamo, ampak tako red velikosti 500 let za nizko in srednje radioaktivne odpadke. To je nekako standard po svetu ali? Glede na odpadke, ki so vključeni, znajo fiziki izračunati, ne, na podlagi razpolavnih dob, koliko časa se rabi, da ni več radioaktivnosti oziroma da spade pod tisto mejo naravne radioaktivnosti. Kako pa se tukaj upošteva sam vidik staranja? Glede na to, da se tudi beton kot vsak material stara, je verjetno tudi to nekaj, kar imate v mislih, ko načrtujete, sploh ker je staranje tega materiala še en vidik, s katerim se sicer raziskovalno ukvarjate, ki je pomemben tudi, ko gre za obnavljanje kulturnih torej objektov kulturne dediščine, starih zgradb, tukaj je skratka cela neka paleta novih dejavnikov, ki se odpirajo. Ja, v bistvu tule moram reči, da sem bila kar presenečena, ko sem jaz študirala, je bil prvič beton večen material in drugič zmes kamnitih zrn je bilo polnilo inertno, se pravi, da ne vstopa v reakcijo. To mogoče velja za 50 let, ne, ko smo projektirali stavbe ali pa, ne vem, viadukte na 75 let. Ne velja pa za 100 let in več. Mi odkrivamo, da vsi naši karbonatni agregati, predvsem dolomit, reagira. Imamo reakcije, se pravi dedolomitizacije in potem povezane reakcije raztapljanja in obarjanja novih produktov. In zaskrbel nas je, kaj zdaj to pomeni, predvsem Za konstrukcije, kjer želimo življenjsko dobo podaljšati recimo na 300 let, to je tudi v primeru viaduktov, mostov, nekak trend na področju gradbeništva, da podaljšujemo življenjsko dobo in s tem varujemo naravne vire in da podaljšamo obstojnost armiranega betona, da ni potrebnih popravil. S tem tudi zelo varujemo naravne vire. No, in pa tukaj se pa izkazali, da agregati niso inertni, da v bistvu reagirajo. Zdaj, samo kako reagirajo in kaj to pomeni. Tako da, če preprosto povem, srečo imamo, da imamo
tele Rupnikovo linijo, ne vem, če poznate bunkerje, jih je zelo veliko po Sloveniji in eni so iz Apnenca in drugi so iz Dolomita, ne, in imamo case study, se pravi primere, ker lahko študiramo reakcijo na betonih, ki so tam okrog 80 let stari. Ne, in dejansko smo potrdili prisotnost reakcije vseh produktov na konkretnih bunkerjih. Tako da smo dokazali, da tisto, kar mi pospešeno vidimo, pri pospešenih testih se je v naravi dejansko zgodilo. Problem je, oziroma kar nas je zaskrbelo, kaj se to pomeni za obstojnost naših infrastrukturnih objektov, recimo tretja razvojna os, tam imamo skoraj same Dolomite, ne? No in zdaj prve preiskave kažejo, da za mostove, viadukte, tam, kjer imamo soljenje, da so taki betoni celo še bolj obstojni. To je zdaj res zadnje preiskave. Da pa problem znajo biti, če uporabljamo beton za cestne predore. Tam pa zna obloga razpadati zaradi izpušnih plinov, ki jih pač iz avtomobilov. Tako da tam je treba biti previden. Tam bi jaz bi rekla za zdaj, svetovala, da se uporabi apnenčev agregat in ne dolomitni. Se pravi, točno za vsako rabo drugače, glede na predvideno življenjsko dobo rabo in... Tako. In celo vrsto agregata. Nedvomno, betoni so cela znanost, ampak morda ob koncu pogovora preskočiva še k področju, ki v zadnjem času tudi zaposluje vas v veliki meri. Ste namreč tudi dekanja, prva dekanja pravzaprav Fakultete za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani. Je vodenje fakultete zahtevnejše od vašega siceršnjega raziskovalnega in strokovnega dela in koliko se človeku perspektive na njegovo področje nemara spremenijo ob prehodu iz nekega, skratka, bolj znanstvenega dela, pedagoškega dela v torej tudi vodstveno? Ja, delo je drugačno, bolj je kompleksno, predvsem pa vidiš stvari, ki jih prej, kot si bil znotraj katedre, recimo učitelj pa raziskovalc, ne vidiš, ne vidiš celo sliko ali celostno sliko sistema, tudi Univerze v Ljubljani, ne, ker je ves čas je ta, bi rekla, imamo senate, izmenjava, imamo nove projekte, se pravi, odzivati se je treba hitro znotraj fakultete, pa so raziskovalci, pa so študentje, podporne službe, ne, nekako in se vidi, da če so zadovoljni, potem delo poteka zelo dobro. Ne. Jaz se trudim, no, da naredim, bi rekla, prostor, ki bo za vse, težko rečem, optimalen, ampak da bojo radi prihajali na delo in v službo, predvsem pa mladima. Ne. Mi imamo problem z kadrom, ker veste, gradbeništvo trenutno približno dvakrat više plače imajo mladi kot pa na univerzah oziroma na naši fakulteti, tako da s kadrom imamo kar težave. Ja, jaz bi si želela mogoče več raziskovalnega dela, tako da bi sama šla v laboratorij, a ne? Ker jaz sem zelo, mislim, sama mešala betone in delala preiskave in bi še to zmeraj želela. Ampak to več ne gre. Ne? Na srečo imam ekipo, imam mladega raziskovalca, ki je zelo, zelo, bi rekla, sposoben, tako da mava, seveda, konzultacije se usklajujeva, kaj treba narediti, ampak delo opravi on, a ne? In potem, bi rekla, jaz bolj nadzorujem, pomagam, dajem kaka priporočila. Ja, delo je pa kot dekana, jaz sem malo žalostna, da nas hočejo nekako vedno znova postaviti kot na mesto direktorjev, se pravi, odgovorni smo za finančno poslovanje, seveda, in za vse ostale zakonske vidike, ampak mi imamo raziskovalce, oni rabijo drugačen prostor, a ne, drugačen način, ne morejo delati 8 ur, raziskovalc ne dela 8 ur, ti ideje se ti lahko porodi zvečer, ne vem, ne. Tako da to ukalupljanje nas v sistem 8-urnega dela in pol počitka, ne, je zelo, bi rekla, to težko zagotovimo, ne, ker potem ne bo rezultatov, če se bomo tako omejevali, ne, ker raziskovalci smo pač po duši, ko smo
spočiti pride ideja, ne, in rešujemo probleme in to je treba zagotavljati na Univerzi v Ljubljani oziroma na vseh inštitucijah, kjer poteka raziskovalno delo. Ja, vsekakor upam, da se v prihodnje pač stvari tudi v tem vidiku pač morda približajo realnim potrebam raziskovalnega dela in ne toliko administrativnim pogledom na nje, pa vsekakor vam želim še veliko uspehov na vseh področjih vašega dela in najlepša hvala za tale pogovor, profesorica doktorica Violeta Bokan-Bosiljko. Najlepša hvala tudi vam. Hvala. Podobe znanja. S profesorico doktorico Violeto Bokan-Bosiljko sem se pogovarjala Nina Slaček, zato nje skrbela Klara Otorepec. Vabljeni, da oddaji Podobe znanja prisluhnete tudi na spletni strani programa Ars ali jo poiščete med podcasti.